Ali veste, kako zavarovati videz vašega izdelka ali njegovih delov z modelom? V katerih državah želite varstvo? Dober dan, želim registrirati model. Kaj moram storiti? Videz izdelka lahko zavarujete z modelom, če gre za nov videz izdelka in ima individualno naravo. To lahko preverite v nacionalni bazi SIPO-DS ali drugih bazah, kot je na primer DesignView, kjer najdete modele, ki so že bili registrirani in objavljeni na nacionalni ravni skupnosti ali na mednarodni ravni in veljajo v Sloveniji. Kako registriram model v Sloveniji? Če želite registrirati model v Sloveniji, pri Uradu za intelektualno lastnino vložite zahtevo za registracijo modela. To lahko naredite elektronsko z oddajo e-vloge za registracijo modela ali pa izpolnite obrazec zahteva za registracijo modela, ki je na voljo na spletni strani Urada. Z eno prijavo lahko registrirate enega ali več izdelkov, če vsi sodijo v isti razred lokaranske klasifikacije za modele. To je mednarodna klasifikacija, ki se uporablja za razvrščanje izdelkov v razrede in podrazrede. Kateri podatki so potrebni v prijavi? To so ime in priimek fizične osebe oziroma naziv pravne osebe, naslov ter kontaktni podatki, fotografija ali grafični prikaz izdelka ali njegovega dela. Izdelek lahko prikažete v največ 6 različnih pogledih. Prikazi morajo biti na nevtralnem ozadju in jasni, da je dobro razvidno, kaj želite registrirati. Naziv izdelka in razred po lokaranski klasifikaciji za modele. Kdo lahko vloži prijavo? Prijavo lahko vloži fizična ali pravna oseba. Model bo registriran na ime prijavitelja, ki bo imetnik modela. Ali potrebujem pravnega zastopnika? Slovenske fizične in pravne osebe lahko zahtevo za registracijo modela pri uradu vložijo same. Če pa se odloči za zastopnika, mora ta izpolnjevati pogoje iz nacionalne zakonodaje in biti vpisan v register pri uradu, ki je objavljen na spletni strani urada. Tuje pravne in fizične osebe, ki nimajo prebivališča ali podjetja v Sloveniji, morajo zahtevo za registracijo modela vložiti preko zastopnika. Kje najdem mednarodno klasifikacijo modelov? Pri razvrstitvi izdelka v ustrezni razred mednarodne klasifikacije za modele si lahko pomagate s slovenskim prevodom lokaranske klasifikacije ali uporabite orodje DesignClass. Oba sta objavljena na spletni strani urada. Kako dolgo traja varstvo in kje velja? Varstvo modela, registriranega v Sloveniji, traja 5 let od dneva vložitve prijave. Veljavnost se lahko podaljšuje za 5-letna obdobja, skupaj največ do 25 let. Varstvo modela velja le v državi ali na območju, za katero je registriran. Kakšen je postopek po oddaji prijave? Urad opravi formalni in vsebinski preizkus prijave modela, pri čemer ne preverja novosti in individualne narave videza izdelka. Nato izda odločbo o registraciji in objavi registracijo modela v biltenu za intelektualno lastnino. Objava registracije modela se lahko odloži za obdobje do 12 mesecev. Namen odloga je omogočiti lastniku dovolj časa, da stopi v stik s proizvajalci izdelka, obenem pa zagotoviti zaupnost podatkov o modelu. Koliko stane registracija modela? Ob registraciji se plača pristojbina za registracijo modela. Če prijavljate več izdelkov v istem razredu mednarodne klasifikacije, se plača pristojbina za vsak nadaljnji model. Ob plačilu ustreznih pristojbin se lahko veljavnost modela obnavlja vsakih 5 let, vendar največ 25 let. Informacije o pristojbinah in načinu plačila so objavljene na spletni strani urada. Bodite pozorni na zavajajoče račune strani tretjih oseb. Če ste v dvomih glede plačila pristojbin, kontaktirajte urad. Kaj pridobim z registracijo modela? Modela ni obvezno registrirati, vendar registriran model prinaša številne prednosti. Predvsem zagotavlja imetniku modela pravno varstvo. Registriran model daje imetniku izključno pravico preprečiti vsako nepooblaščeno kopiranje ali posnemanje modela, pravico do prodaje, zakupa ali dodelitve licence drugim. Zapomnite si, ustvarite model, ki je nov in ima individualno naravo. Razmislite, v katerih državah ali območju ga boste uporabljali. Oddajte vlogo za registracijo modela, plačajte pristojbino. Dodatne informacije v zvezi z registracijo modela najdete na spletni strani urada.